prva točka sporeda. Avtoštart za dveletne slovenske kasače na progi 1600 metrov, pokrovitelj Tondax Slovenija. Poglejmo na štart. Štartna zastavica je padla in pričakovano štarta tista najhitrejša rekorderka med dvoletniki. Absolutna, to je Dinka z Jankom Sagajem, je že poštartala odlično na drugem mestu, Larry King z Slavkom Makovcem in Lamin na tretjem mestu. Nekaj težav pa za debitanta Fanny HD ali za debitantko z Danielem Hericem. Nekaj galopa, upam, da bo seveda tudi Fanny ujela ritem. V vodstvu še vedno Dinka, ob njej pa Larry King. Torej, Lamin v ozadju malce zadržano in to so prvi trije, v ozadju še Fanny HD. Štirje nastopajoči v tele dirki zaradi odpovedi Dixi Lovela in prvič prihaja tako pred nas, pred njimi še dober krok. Dinka v vodstvu, ob njej Larry King, v ozadju Lamin in Fanny HD poskuša najti priključek. Nekaj težav je bilo za to dveletnico, ki prvič štarta na štartu, kar je za pričakovati. Ostali imajo že nekaj štartov za sabo po 4 ali 5 in v vodstvu še vedno Dinka, izvrstno kasa, izvrstno pa zadevo spremlja tudi Larry King. Z Slavkom Makovcem zgleda, da se je Slavko odločil, da bo poskušal spremljati Dinko, ki je iztekla na prejšnjih dirkah v Ljutomeru res izvrsten kilometrski čas, 1.17.3, s tem postavila rekord. 1.21 pa prvi kilometer, 1.21 prvi kilometer, Dinka je pridobila nekaj prednosti, vendar Larry King ne popušča. Torej, Dinka, absolutna rekorderka dvoletnih kasačev, slovenskih na hipodromih tukaj in Dinka še vedno vodi, Larry King še vedno to odlično spremlja, zgleda, da je tudi v izvrstni formi in Lamin v ozadju. Na tretji poziciji Darja Jureš, v ciljno ravnino pa skoraj poravnana Dinka in Larry King. Spremljali bomo sedaj finiš in sedaj, ko da je Janko pospešil, Dinko pognal v tisti pravi spit ali hitrost in Dinka zmaguje tretjo dirko karijere. Larry King na drugem mestu odlično se je držal, Lamin na tretjem mestu in tudi Fanny HD prihaja skozi cilj kot četrta. To je seveda neuradni vrstni red te prve točke sporeda pod pokroviteljstvom Tondax Slovenija, katerega predstavnika prosim, da v družbi predsednika ali pa katerega koli drugega člana kasaškega kluba Ljutomer se pripravi za podelitev pokala zmagovalcu.